In zdaj se za trenutek preselimo v našo prestolnico, kjer so minuli teden ustanovili slovensko vejo Svetovne biblične družbe. Za dostojne slovenske izdaje Svetega pisma si na Slovenskem prizadevamo že od Jurija Dalmatina sem. Zdaj pa bodo ta prizadevanja uokvirjena v Svetovno biblično gibanje. Od ustanovitve prve biblične družbe mineva že več kot 280 let. Leta 1946 pa so v Londonu ustanovili organizacijo z imenom Združene biblične družbe, ki ima svoje podružnice že v 118 državah sveta, od tega v vzhodnoevropskih državah kar 9. Ta organizacija je od leta 1967 delovala tudi na področju nekdanje Jugoslavije in tako doslej pomagala izdati 10 izdaj Svetega pisma v slovenščini v več kot 100 000 izvodih. Samo v lanskem letu je ta organizacija izdala 600 milijonov izvodov Biblije, nekaj v celoti, nekaj pa izvlečkov ali posameznih delov Biblije. V Evangeličanski cerkvi v Ljubljani pa so jo v prisotnosti nadškofa dr. Alojzija Šuštarja in ostalih uglednih gostov 26. maja ustanovili tudi v Sloveniji. Biblično družbo v Sloveniji, kot se uradno imenuje, so ustanovile vse glavne skupine kristjanov pri nas: katoličani, evangeličani, adventisti, Binkoštna cerkev, baptisti, cerkev svobodnih bratov in pravoslavni kristjani. Vse te biblične družbe imajo en sam osnovni cilj in to je približati svetopismo ljudem v njihovem narodnem jeziku. In to neprofitno, vse te organizacije so izrazito neprofitne organizacije in vsem ljudem na določenem ozemlju. Se pravi, ne glede na jezik, ne samo osnovnemu jeziku ali jeziku glavnega naroda v določeni državi, ampak vsem ljudem na tem področju. Družbo ustanavljamo Slovenci. To je popolnoma slovenska organizacija, ki pa seveda se ravna po načelih, ki jih je že v desetletjih, lahko rečemo v stoletjih, preizkusila biblična družba oziroma Združenje bibličnih družb s sedežem v Londonu. Družba, ki je ob ustanovitvi štela 61 članov, namerava pospeševati razširjanje Svetega pisma brez opomb, ki izražajo poglede posameznih skupin kristjanov ali komentarjev, in to po najbolj mogoči dostopni ceni. Zaželimo jim srečo.